Vaše iskanje popolnega doma se konča tukaj. Niz 8 je ekskluzivna soseska, ki združuje eleganco, varnost in sožitje z naravo. Vseljivo že to jesen. Nahajamo se v srednjem prostoru hiše, dnevno bivalni prostor s kuhinjo, z možnostjo kamina in z svetlobnikom, ki zagotavlja dodatno osvetlitev vseh prostorov. Iz dnevne sobe pa je izhod na čudovit atrij. Atrij je popolnoma urejen, brušen beton, urejena zaseditev trave, urejene ploščice in čaka na vas. To je ena izmed treh spalnic v hiši. Spalnice so prostorne, svetle in imajo lepe poglede na zelenje. V prvem nadstropju pa je tudi galerija, ki je namenjena vaši domišljiji. Tukaj lahko date piano, lahko date počivalnike, lahko je garderobna soba, po vaših željah. Obe spalnici v prvi etaži imata svojo kopalnico, ta je s kopalno kadjo, zgoraj pa z tušo. V hiši pa je tudi poseben prostor, namenjen za gospodinska dela. V bistvu je to prostor za pralni stroj, sušilni stroj, za likalnico ali pa kot dodatni shrambeni prostor. V drugem nadstropju pa je master bedroom spalnica za svojo kopalnico s svojim ločenim WC-jem. V tej sobi pa vam prepuščamo lastno odločitev. Ali bi ta prostor uporabljali kot domačo pisarno, ali zgolj kot sobo za goste, ali pa kot garderobno sobo. Ne zamudite priložnosti in pokličite za ogled še danes.